Hvala za besedo, spoštovana gospa predsedujoča. Vsi vemo v tej dvorani, da mediji igrajo izjemno pomembno družbeno vlogo. Ne samo pri prepričevanju javnosti, kadar gre za volitve ali kaj podobnega, ampak imajo trajno socializacijsko vlogo. Še posebej so pomembni zaradi tega, da so lahko ljudje objektivno informirani, kar je ena izmed temeljnih človekovih pravic in svoboščin. Seveda zato pa mora biti izpostavljeni določeni predpogoji. In eden od predpogojev je, da je medijski sistem uravnotežen oziroma, da ni pretirano asimetričen. In drug predpogoj je, seveda, da je medijski sistem pluralen. Vendar imamo v določenih državah, postsocialističnih državah, ne samo na Češkem, tudi v drugih državah določene težave s tem. Medijski prostor se ni oblikoval kot uravnotežen in pluralen, ampak kot izrazito asimetričen. Zato se dogaja, da določene politične skupine imajo prednost, zato ker dominantni mediji, osrednji mediji podpirajo zgolj eno politično opcijo. In na žalost je to problem tudi v Sloveniji. Hvala lepa.